ZSŠDI in potovalna agencija Aurora Viaggi iz Trsta vabita na spomladanski izlet v Arboretum Volčji Potok in v Terme Snovik, ki bo v torek 25. aprila. Pridružite se nam v ogledu enega najlepših parkov v Sloveniji, kjer bodo otroci uživali v velikem otroškem igrišču, starši pa preživeli svoj čas med več kot 2 milijona cvetov, ki pripadajo okoli 200 sortam tulipanov. Po ogledu parka nam bo Palček Snoviček izrekel dobrodošlico v le 10 km oddaljenih termah Snovik. V hotelski restauraciji Potočka nam bodo postregli slastno postrvjo, dnevnim kosilom ali s katero izmed jedi iz dnevne ponudbe. Po kosilu boste lahko sprostili mišice in zaplavali v pokriti termalni rivieri, kjer je rekreacijski bazen z zdravilno vodo 32 stopinj, ali pa se prepustili plavanju s hudournikom, izkoristili podvodne masaže ali se zagreli v masažnem bazenu s temperaturo vode 36 stopinj Celzija. Toplo vabljeni na izlet v Arboretum Volčji Potok in v Terme Snovik. V torek, 25. aprila. Info na 040-635627. Prijave na zssdi.it. Čau a tutti, lepo zdrav vsem!